Pa začnimo. Najprej bomo začeli z Unikodo 16. Peč ima samo opcijo na plin, v njej lahko pečete do 16-inčno pico, imajo pa tudi večjo verzijo Kodo Max 2. Belina kamna je 15 mm, max temperatura, ki jo peč dosežejo, je 500 stopinj, teža same peči pa je 18 kg. Na drugi strani pa imamo Raptor 1, ki ima opcijo na plin in na drva, v njej se lahko peče do 15-inč pico. Je pa letos prišel ven Raptor 2, v katerem se lahko speče do 20-inčjo pico. Max temperatura te peči je 600 stopinj plus. Opcijo počasne peke z dodatnimi vrati, ki pa jih je potrebno dokupiti. Teža same peči pa je 20 kg. Torej, Raptor 1 je že kar starejši model, ampak glede na lastnosti kar konkurenčen Unikoda 16. Unikoda 16 je izmed teh dveh peči cenejši model in jo boste danes dobili na njihovi spletni strani za 545 €. Medtem ko Gloven Raptor z plinskim gorilnikom dobite za 699 €. Ampak ne pozabite, da imate pri Gloven Raptor za ta denar možnost peke na plin in na drva. Pa poglejmo velikosti peči. Unikoda 16 ima površino 42,5 cm krat 42,5 cm. Raptor 1 pa ima 37 cm krat 38 cm. Moč gorilnika pri Unikodi 16 je 8,5 kW, medtem ko pri Raptorju je moč gorilnika 8 kW. Za vas sem izračunal tudi porabo peči, torej koliko plina porabijo peči v eni uri. Pri Gloven Raptorju imate porabo v eni uri približno 5,88% 10 kg propan jeklenke. To pomeni, da imate v eni uri strošek 1,82 €. Koda 16 pa porabite v eni uri približno 6,25% 10 kg propan jeklenke. To pa pomeni, da imate v eni uri strošek 1,94 €. Unikoda ima regulator z vžigom na desni strani na sredini, medtem ko Gloven Raptor ima regulator in pa piezo vžig na levi strani zadaj. Pa poglejmo prednosti in slabosti. Slabost Unikode 16 je to, da ima peč opcijo samo na plin in pa velika odprtina, kar pa povzroča veliko uhajanje toplote in pa počasnejše segrevanje peči. Prednosti te peči je večja površina peke, regulator toplote je lažje dostopen, ter zložljive noge, ki nam omogočajo, da postavimo peč na višino. Slabosti Gloven Raptorja pa so težje dosegljiv regulator toplote in pa če jo kam hočem prenašati, mi ni všeč, ker je nimam kje prijeti. Prednost te peči je bolj razvit gorilnik in pa veliko lepši in močnejši plamen. Višja komora, kar nam omogoča boljši nadzor nad peko. Peč nam omogoča peko na plin in na drva. Prednost te peči je tudi, da ima opcijo počasne peke, kar nam omogoča, da lahko v peči spečemo tudi kakšen kruh. Zaradi fizikalnih lastnosti te peči se tudi pica peče v peči bolj enakomerno in zaradi tega ni potrebno večkrat obračati. Zato mislim, da je ta peč tudi bolj primerna za kakšne ljudi, ki nimajo dosti izkušenj s peko pice. Pa prižgimo obe peči in poglejmo, katera peč bo najhitreje dosegla optimalno temperaturo za peko pic. To pa je 450 stopinj. Pa poglejmo, koliko stopinj sta pečice dosegle po 5 minutah. V Gloven Raptor imamo 255 stopinj, v Kodi 16 pa imamo 253 stopinj. Pa poglejmo, koliko stopinj je po 10 minutah. V Gloven Raptorju imamo 300 stopinj, v Kodi 16 pa 315 stopinj. Napočil je čas, minilo je 15 minut, pa poglejmo, koliko stopinj je v pečicah. Najprej bomo izmerili v Gloven Raptorju. V Gloven Raptorju je trenutno 360 stopinj, medtem ko v Unikodi imamo 372. Kot vidite, je danes malo bolj vetrovno, zato so tudi pogoji za pečice malo slabši
in je trajalo malo dlje, da so se segrele, recimo da je 20 minut. No, zdaj pa je čas, da spečemo v vsaki pečici pa eno pico. Spekli bomo margerito, da bo primerjava čim bolj natančna. To pa je to. In ne peče se tako enakomerno, kot bi pričakoval, glede na to, da je gorilnik v obliki črke L in naj bi se pekla pica z vseh strani. Malo mi sicer veter nagaja. Lahko vidimo pri Glowen Raptorju, da se je pica malo lepše in bolj enakomerno spekla. Tudi skorja se je dvignila in pica je tudi iz spodnjega dela malo lepše pečena. Medtem ko pri Kodi 16 meni osebno tudi se ni slabo zapekla, vendar se tu vidi točno, na kateri strani je bil L gorilnik, torej na kateri strani je bila pica na začetku pri gorilniku, kjer se je najhitreje zapekla in smo mogli kar hitro obrniti, da se nam ni zakurila. Dno pice pa je tudi pečeno, no, ampak vsekakor ne toliko kot pri Raptorju. Po mojem mnenju so se obe pice kar lepo spekle, katera pa je boljša, pa je vaša odločitev. Za vas sem naredil to primerjavo, da vam ne bo potrebno in da se boste lažje odločili pri nakupu nove peči za vašo pico. V komentarjih spodaj zapišite, katera pečica se vam je zdela boljša in pa zakaj. Se vidimo v naslednji primerjavi. Čau!